Rekonstrukcija ulice Kneza Koclja je dejansko razdeljena na dve fazi. Prva faza, ki zajema ureditev vozišča, pločnikov, od Vošnjakove pa do uvoza v garažo City, je v tej fazi, da na severni strani ulice manjka pločnik in pa manjka zaključna asfaltna plast, ki je v mesecu decembru ni bilo mogoče zaradi snežnih padavin izvesti. Prav tako nismo uspeli izvesti pločnika na severni strani. Ta bo urejen takoj, ko bodo to dopuščale vremenske razmere. Pa tudi zaključna asfaltna plast bo nameščena, ko bodo asfaltne baze odprte. Druga faza obnove te ulice pa bo zajemala to mejo obdelave, ki jo danes vidimo, in pa do vključno z križiščem Svetozarska in ulica Kneza Koclja. Projekt predvideva zamenjavo celotne vozične konstrukcije, ureditev novih pločnikov z kolesarsko stezo, tudi eno novogradnjo bo ta pločnik na severni strani, ki ga do sedaj ni bilo, bo na novo urejen. Tu je potrebno še predstaviti telekomunikacijske vode in pa seveda bo na koncu tudi hortikulturna ureditev, tako da verjamemo, da bo na koncu, ko bodo vsa dela zaključena, tudi nova podoba ulice precej lepša, kot je bila do predavni. Ne? Zdaj so dela v mirovanju. Kaj lahko pričakujemo prve delavce in stroje? Po zagotovilih asfalterskih baz, ki bi se naj odpirala v koncu meseca marca oziroma začetku aprila, upamo, da prej, bomo takrat lahko tudi za deli nadaljevali. Določena pripravljalna dela se bodo lahko začela tudi prej. Tudi predstavitev telekomunikacij je že bila zagnana, pa so zdaj te nizke temperature spet dela ustavile, ker je treba pač določene izkope še narediti. Obnova ulice Kneza Koclja predvideva tudi rekonstrukcijo do glavnega trga. Ta rekonstrukcija pa v tem trenutku še ni natančno definirana. Namreč meja obdelave je v križišču za Svetozarsko, naprej pa so ureditve arhitekturne še v izdelavi, jih pričakujemo v kratkem in takrat bo tudi znano, kaj bo z glavnim trgom, z garažo na glavnem trgu, tako da sedaj o tem težko govorim. Ne?